Včasih smo Slovenci bili zelo slovanski in zelo proslovanski. Danes žal to več ni tako. Zakaj? Pozdravljam vse skupaj, dobrodošli pri nas na Slovenska dela oziroma dejanja Slovanov. Pri nas govorimo o slovanski zgodovini, jezikih, omiki in vsemu, kar je še povezano s Slovani. Dobrodošli in uživajte v posnetku. Vedno znova razmišljam o tem, kako narediti naš kanal vedno bolj vseslovanski, splošno slovanski. In seveda to se tiče tudi vseh slovanskih jezikov. Vem, da v slovenščini sicer imam bolj malo posnetkov, ampak to bi rad spremenil. Pred kratkim sva s soprogo celo odprla tudi poseben slovenski kanal, Slovenska dela dejanja Slovanov. Povezavo bom pustil spodaj v opisu. No, in videli bomo, kaj bo z tega. Namreč, ko sem iskal teme, ki bi jih lahko povedal v slovenščini, ki so povezane s slovensko in slovansko zgodovino, pa tudi jezikom in drugim, sem opazil, da dejansko na slovenskem YouTubu ni nobenega kakovostnega kanala o slovenski zgodovini. Imamo sicer enega ali dva takšne bolj akademske, visokošolske, ki pa sicer dajo neke posnetke, neko vsebino, ampak je to kar dolgočasno za nestrokovnjake, pa tudi zelo pogosto, zelo slabo posneto, tako da tudi sam dejansko tega ne morem ravno dolgo poslušati, zaradi tega, ker je kakovost majhna. Na drugi strani pa imamo kar precej stare kanale, ki niso bili dejavni že več kot 10 let in ki so dejansko zelo skrajni, nekakšni Veneti, Sloveneci in tako naprej, podobne skupnosti, ki zopet mislijo, da ljubezen do svojega naroda moramo kazati na način, da sovražimo druge in da govorimo drugim, kako boljši in večji smo od vseh. To je sicer pojav, ki je med Slovenci dosti manj razširjen kot med drugimi Slovani. Ne vem točno, s čim naj bi to bilo povezano. Pogosto se mi zdi, da je morda nekaj na tem, kako v določeni slovanski državi, kako je razvito gospodarstvo, ampak ni nujno, da je stvar v tem. Tako da dejansko ne vem. No, je pa res, da tiste slovanske države, ki jih lahko razumemo kot bolj slabo razvite, imajo, vsaj kot se mi zdi, na omrežju večji odstotek ljudi, ki se zanimajo za lažno znanost. No, mene in nas na kanalu, soprogo in mene, naju zanima znanstven pristop k raziskovanju Slovanov. In ravno na našem kanalu bi radi tudi več govorili o slovenski zgodovini. Namreč tega je zelo malo na našem slovenskem YouTubu. Zelo malo, dejansko tega ni, lahko se tako reče. To je po eni strani slabo, po drugi strani pa to obljublja zelo velike možnosti za razvoj nekega kanala, ki govori o takih temah. Ja, nisem se vam predstavil, no. Na tem kanalu me poznate kot Rastislava, torej sem Rastislav, po izobrazbi sem primerjalni slovanski jezikoslovec, bogoslovec in zgodovinar. Dejansko več ali manj vse življenje se ukvarjam z raziskovanjem Slovanov in ja, zanimajo me iz vseh strani, iz narodopisne, iz zgodovinske, iz jezikoslovne, iz mednarodno-politične in tudi drugih pogledov. In Slovenija in nasploh slovensko ljudstvo me je, kar se tiče slovanstva, zelo presenečalo. In to pozitivno, v zelo dobrem smislu. Namreč sicer v osnovni in v srednji šoli se tega nismo učili tako, kar je tudi ena od težav. Namreč, ko se v slovanskih državah učimo slovansko zgodovino, se jo ponavadi učimo tako, da začenjamo s tistim obdobjem, ki ga vse v naši državni pripovedi, v našem državnem narativu vidimo kot nekega političnega prednika naše države. V primeru Slovenije je to seveda Samova plemenska zveza najprej in potem Karantanija. Zanimivo, da se iz osnovne šole sploh ne spomnim, da bi sploh omenili kakšno Karniolo. Sicer nekateri znanstveniki jo sploh nimajo za to neko protokneževino, ampak samo za območje. Karniolo namreč
krajinsko kot zgodnjeslovansko plemensko tvorbo, recimo tako, pa tudi o panonskih Slovencih se sicer nekaj pove, ne bom povedal o panonskih Slovencih, ampak o panonskih Slovanih, o knezu Koclju in podobnih. In zelo pogosto se to v zgodovini pojasnjuje kot, da je to bil nekakšen praknez naše pradržave. To je danes tako, ja, da se pač bolj vse nekako poskuša pojasnjevati skozi slovenska ali sodobna slovenska očala. Podobno je pri vseh drugih slovanskih narodih, tudi med Hrvati je tako, tudi med Bolgari, med Rusi, med Poljaki. Posledično se dejansko noben od slovanskih ljudstev ne uči slovanske zgodovine od 6. stoletja, od Prokopija Cizarejskega in od Jordana, Menandra Protektorja in drugih rimskih oziroma grških piscev, ki so kar precej dejansko pisali o zgodovini Slovanov, ki so omenjali tudi posameznike iz slovanskega naroda, takšne kot so Idari, Mezamir, Kelagast, Svarunas in drugi. To so stvari, ki jih v glavnem ne omenjamo, čeprav v slovenskem prostoru so prisotne. Namreč zbral jih je znameniti slovenski zgodovinar France Kos, recimo v svoji 5-delni zbirki Vilko in France Kos, če se ne motim, v svoji veliki zbirki Viri za zgodovino slovenskega naroda ali Viri za zgodovino Slovenca, tako se imenuje, se mi zdi. Od 1. do 5. dela, nekako od 6. pa tja do 12. 13. stoletja, zelo priporočam za branje. Takšno delo bi si zaslužilo kakšen sodobnejši ponatis, morda tudi tako, da se lahko vzporedno bere v jezikih izvirnikih, pa tudi potem s slovenskim prevodom. Ja, to je neka taka dobra stvar, kar se tiče slovenske zgodovine. In je zanimivo, da se je to prej več delalo. V današnjem slovenskem zgodovinopisju, sploh tistem po razpadu Jugoslavije, se je začelo iti v drugo skrajnost. Pogosto se zavrača slovansko in se poveličuje zopet tisto plemiško, nemško, kar je bilo, tako da so celo obstajajo takšne misli, da je pač Janez Švajkard Valvasor je seveda naš, čeprav jaz to tako ne dojemam. Zdaj, če se je nekdo priselil v Slovenijo in je deloval med Slovenci, to še ne pomeni, da je Slovenec. Treba je vsakemu človeku priznati tisto, kar mu gre, znotraj njegovega konteksta seveda. Ja, Janez Švajkard Valvasor je deloval med Slovenci, vendar pa je treba priznati, da ni bil ne Slovenec, ne Slovan. V tem ni nič slabega. Ni nič slabega v tem, da smo ljudje raznih narodnosti, da pripadamo raznim ljudstvom. To je vse nekaj, na kar se lahko gleda na tak način, da nas to bogati. Ampak v tem smislu, v katerem jaz o tem govorim, jaz ne mislim tega na način tega multikulturalizma, gremo vse zmešamo in ne vem, ustvarimo neko novo kulturo in potem se vse relativizira, potem za ljudi več nič ni važno, razen tega pač, da bi vsak si ustvaril neko denarno stabilnost. Ampak vrnimo se mi zdaj k slovenski zgodovini. Torej, ja, če so prej v slovenskem zgodovinopisju od začetka tega slovenskega zgodovinopisja, ki ga jaz osebno vidim od Antona Tomaža Linharta naprej, saj so prejšnje zgodovine v glavnem deželne zgodovine in ne govorijo o Slovencih oziroma se ne ukvarjajo s Slovenci kot z nekim ljudstvom nekega področja, ja, ampak so predvsem zgodovine po zemljepisnem načelu. Vsak seveda razmišlja po svoje. Moj pogled kot zgodovinarja na zgodovino je narodno usmerjen. Torej, to pomeni, da gledam na narod bolj kot na državno tvorbo. Torej, zame pridejo v poštev naslovi zgodovine Slovencev in ne zgodovina Slovenije, ker Slovenija se nanaša na to ozemlje Slovenci in Slovani pa se nanaša na nekaj bolj širokega. In zdaj čisto, če si predstavljam recimo svojo osebno zgodovino, zame osebno je bolj zanimivo, kdo so bili moji predniki. Recimo, če bi se preselili, ne vem kam so se Slovenci pogosto selili, v ZDA ali v Južno Ameriko,
Mene osebno bi bolj zanimala zgodovina mojega rodu, odkot so prišli moji starši, moji stari starši in tako naprej, kolikor daleč se le da. Seveda zanimivo je vse, ampak dosti manj bi me zanimala zgodovina okolja, v katerem bi živel, ne. Tako da na takšen način tudi to gledam, ne. Zdaj, mi kot Slovenci oziroma naši predniki, stari Slovani, niso vedno živeli na tem področju in v tem ni nič slabega. Ljudje se vseskozi preseljujemo po celi zemlji, tako da v tem ni nič slabega. Pri nas se je nekako ustalil način razmišljanja pri mnogih, da smo vezani na zemljo, da nismo vezani na narod. In to se mi zdi slabo. To se mi zdi slabo. Torej, pri nas na kanalu boste lahko našli takšen pogled, ki poudarja danes zanemarjene teme slovenske zgodovine. Se pravi tiste, ki so slovanske. Slovenija in Slovenci so veliko dobili od slovanstva kot celote, pa so slovanstvu tudi veliko dali. Recimo Franc Miklošič, izvrsten slavist, pa tudi ob podpori ruskega pravoslavnega duhovnika Rajevskega iz Dunaja je bila odprta Slovenska matica. On je bil ta, ki je Slovence spodbujal v tem, da naj to odprejo. On jih je prepričeval temu, da je v tem nek smisel, in tudi denarno jih je podprl in tudi prve knjige poslal. In tega je med Slovani dejansko zelo dosti in mislim, da bi tako Slovenci kot družba, tudi če naj smo kristjani in rodoljubi, da naj ne bi pozabili na svoje slovanske brate in sploh, da med spori, ki se dogajajo med slovanskimi brati in vojnami, da ne bi zavzemali eno ali drugo stran, ampak da bi poskušali kot pravi bratje iskati mir med brati. In Slovenija in Slovenci imajo dejansko zelo veliko priložnost za nekaj takega. Zato, ker so dovolj daleč od različnih medslovanskih vojn in to Slovencem daje možnost izvrstnih posrednikov. Če se seveda vnaprej ne odločimo za eno od strani, brez da bi poslušali obe, manjka nam salomonska modrost. Če se spomnite, tisti med vami, ki ste kristjani, zagotovo veste, kako je Salomon, izraelski vladar, meleh, kralj, bi rekli, kaj je naredil, ko sta k njemu prišli dve ženski in je vsaka trdila, da je od dveh otrok tisti, ki je ostal živ, njen. Salomon se ni postavil ne na stran ene, ne na stran druge. Ampak je modro povedal, razsekajte tega otroka na dva dela in vsaki dajte po kosu. In seveda tista, ki je bila resnična mati, je povedala, dobro, naj ga ima tista druga ženska. Na tak način je dejansko Salomon odkril, čigav je otrok zares. In ta modrost naj bi tudi nam pomagala, da bi mi vedeli razsojati modro in da bi vselej iskali, da je med vsemi Slovani mir. Seveda ne le med Slovani, ampak mi kot Slovani se mi zdi, da smo poklicani tudi najbolj prav k temu, da mirimo naše brate. Ja, to je zdaj iz tega izpadla takšna zelo široka tema, ampak tisto, kar sem najbolj želel povedati, je res to, da nam manjka nek slovenski kanal, ki bi se posvečal prav slovenskim zgodovinskim temam. In ja, mi bi radi to spremenili na nek način. Mogoče bo to na začetku, ne bo tako pogosto, mogoče bodo občasno takšni posnetki, načrte imamo velike, celo gotovo, naprej pa kakor Bog da. Tako da, če nimate nič proti temu, da vam o tem povemo slovanski rodoljubi in v našem primeru pravoslavni kristjani, ja, je kar nenavadno, Slovenci ponavadi nismo pravoslavni, ampak je nas pa sicer nekaj tudi takih, mislim, dejanskih Slovencev s slovenskimi koreninami, smo tudi taki. Mi, ki smo kristjani, imamo dosti več skupnega kot pa tistega, kar nas loči, sploh pravoslavci in katoličani. Tako da, ja, če nimate nič proti poslušati o slovenski in slovanski zgodovini z naše strani, ste seveda dobrodošli, da se nam pridružite in tisti, ki nas želite, nas lahko podprete na Patreonu ali na Boostiju ali kar preko PayPala. Hvala lepa in se vidimo naslednjič. Pozdravljeni!